60-letna Avstralka je v prvem nadstropju parkirne hiše v Sidneju z avtom zapeljala skozi steno hiše in v avtu obvisela kar 40 minut. Pod petnadstropno parkirno hišo so šolske učilnice, a so bile v času nesreče prazne. Ženska je v nesreči utrpela le lažje poškodbe. Vodja reševalcev je ob dogodku dejal, da je 60-letnica imela veliko srečo, da se avto ni premaknil naprej.